Leto zaradi poškodbe nisem mogla biti na tekmo v Aziji in ker imam pač veliko fanov tam, se mi je zdelo prav, da grem tja in se tudi podružim z njimi. Zdaj bila sem že lani v Singapurju prvič in je bilo res noro. Ta show climb, ki smo ga imeli, pa te workshope, ki sem jih imela tam z ljudmi, so bili res super in res sem si tudi želela nekaj podobnega letos narediti. Tako da, ker sem se pa kvalificirala že na stone prvenstvo, je pa pač perfektni čas, da grem tja, naredim te tri postojanke, torej Singapur, Hong Kong in Šanghaj, ker je bilo pa super, res ljudje so bili res motivirani, pa fajn je bilo z njimi, tudi ta show climb, ki sem ga imela, je bil fantastičen, tako da se mi zdi, ja, da bom to še večkrat naredila.